V okviru projekta so izbrali 20 mladih ambasadorjev iz Posavja, ki so poleg brezplačnih vadb deležni še osebnostnih testov in testov fizične pripravljenosti. Mladi se vključujejo v 5 različnih športov. Vse skozi pa jih skozi vadbo spremlja ekipa psihologov, ki ugotavlja, kako motivacija posameznikov narašča oziroma pada. Ambasadori so testna skupina, na podlagi katere bodo v prihodnje oblikovali motivacijski model, ki bo na voljo javnosti. V okviru projekta plavalec Rok Kerin skrbi na primer za plavalni program, ki obsega 2 sklopa. Prvi je namenjen ambasadorjem. Se pravi, gre za sklop vaj, kjer učimo v bistvu naše ambasadorje tehnik samoreševanja v primeru nesreče oziroma da znajo odreagirati v dani situaciji. S tem, da je pač predpogoj tega, je pa, da znajo dobro plavati, kar se bomo tudi v sklopu tega projekta še izpopolnjevali naučili. Drugi sklop plavalnega programa pa je namenjen starostnikom nad 65 letom, ki ga v več skupinah obiskuje več kot 100 oseb. Eden od mladih ambasadorjev je Dejan Jan Petan. Plavanje zato, ker se ful naučimo in je to res ful fajn, da usvojimo neke nove tehnike, ki jih prej mogoče še nismo znali. Ful fajn je družba in res samo fajn. Ni mi žal. Dejansko sem objavo za ta projekt našla na spletni strani in se prijavila, ker sem priseljena v Brežice, predvsem zaradi novih ljudi, pa predvsem, da preizkusim kak novi šport. Za projekt Stavi na zdravje, katerega zaključek izvedbe je predviden do konca oktobra, je Brežiška občina pridobila 500 000 € sofinanciranja na razpisu Evropske komisije znotraj programa Erasmus plus šport.